Združenjem so člani nogometnega kluba Pivovar Laško zaključili sezono 2016-2017. Seveda pri tem ni manjkal niti nogomet. Na igrišču v Rečici so mladi nogometaši v soboto odigrali zadnji krog prvenstvenih tekem, v polje pa so stopili tudi veterani in starši, katerih tekma je imela dobrodelno noto za pomoč klubu. V klubu so tudi v letošnjem letu zabeležili porast članstva, saj je v tekmovalni sezoni v štirih selekcijah sodelovalo 74 mladih nogometašev. Z vsem selekcijami smo nekje na sredini lestvice, tako se tudi spodobi za eno takšno manjše mesto, ne, v državi oziroma manjše mesto v nogometnem okolju. V klubu bodo novo sezono s pripravami začeli jeseni, še vedno pa ostaja želja po pridobivanju novih članov. Z veseljem v svoje vrste vabimo vse mlade. Že nekaj let si trudimo tudi, da bi osnovali neko dekliško selekcijo, tako da upam, da nam bo v prihodnem tudi to uspelo. Pod budnim očesom profesionalnih trenerjev mladi trenirajo 3-4x na teden. Skozi sezono po zimi jim omogočamo treninge v telovadnicah, šolskih, poleti na igrišču. Delamo razne priprave, od primorske do, rečemo tule, okoliških ribov, Lisce, Šmohorja in tako naprej. Za nas je pa osnovno, bom rekel, vodilo to, da je to, bom rekel, tako druženje, skupno timsko delo, uravnavanje, bom rekel, telesnih sposobnosti, predvsem izboljšanje motorike, predvsem pa, bom rekel, da se naučijo delovnih navad in pa, bom rekel, življenja v skupnosti, kar nogometaši dejansko tudi smo. Nogometaši vseh generacij so v soboto tako pokazali, da šport res povezuje in združuje.